Sašo, kaj počneš? A nisi šla na WC? Žlica. Kjera žlica je že to? Mojca? Živjo! Ej. Oj, dobrodošla. Ja, hvala. Kako si? Ful fino. Gledaš fantastično. O, hvala. Pa še pušnici prinesla, kaj? A tudi... Za tebe. Ja, Zame. Za tebe. Wow, moderne ženske. Prinesejo pušnic pa še skupaj kosilo. Kaj bova danes delala? Naredila bova full double crumble. Ja? Originalno je to apple crumble, se Ok. pravi jabolčni drobljenec, ampak zdaj bomo uporabila sezonsko pa lokalno hrano in bova vzela breskve in potem nadrobila gor testo in to spekla. Spravi sledica, ampak če tako jaz malo bolj sladkosnet, boš to jedel za zajtrk, kosilo in večerjo. Hkrati. Pa še pol. Cel dan. Cel dan, pa še včasih pol, preden gre spat malo. Ja, odlično. Dajmo kar začeti. Evo, začnimo. Danes delamo drobljenec iz breskev. Najprej breskve dobro narežemo, zdaj na kako velike koščke, če imate trdo breskev, tako je ta. Potem je fino, če narežete na take drobne koščke, zato da se bo, ko bomo dušili, hitro raztopilo oziroma razpustilo. Če pa imate zelo sočne, potem jih pa sploh ni treba dušiti, jih pa lahko kar z rokami natrgate in date v pekač. Zdaj bomo v ponev dali breskve. Uporabili smo sezonsko in pa lokalno sadje. Mogoče izgleda, da je breskev zelo veliko, ampak ko jih bomo podušili, se bojo razpustile nekje do polovice pekača. Oziroma protvana, tako rečemo pri nas doma. Naše breskve so se že zelo lepo razpustile. Noter bi sicer lahko dali maslo, ampak ker je meni ta jed dobra tudi za večerjo in za večerjo nočemo imeti tako zelo veliko kalorij, se rajši masla izognem v sadju, ga pa seveda moram dodati v drobljenec, ki ga bomo na koncu posuli na te naše breskve. Ker so breskve bile malce bolj trde, bom dodala notri med. Med sicer ni dobro segrevati, ampak boljše je, kot da bi uporabili nek rafiniran sladkor. Spravi, uporabimo cvetlični med, ki nima preveč močnega okusa, da ne bo prevladal v celi jedi. Dodali bomo malo limone zaradi malo bolj kislega okusa. Oziroma, limona tudi poudari okus sladkorja v jedi. Tako da vedno lahko dodamo malce limonce, zato da lahko dodamo malce manj sladkorja. Sodo bomo dali moko. Priporočam, da se uporabi vedno polnozrnata moka. Kako vemo, da je polnozrnata? Preberemo, kakšen tip moke je. Tukaj recimo vidimo, da je tip 1250. To pomeni, da ima ta moka veliko prehranske vlaknine, ki je dobra za naše črevesje in posledično za naš imunski sistem. Moko malce solimo, ne zato, da bo končno jed slana, ampak zato, da malce ojačamo okus. Uporabljamo vedno sol, ki je nerafinirana. Jaz uporabljam vedno sečoveljske soline, ker je naša lokalna. V moko in pa sol dodamo še cimet za boljši okus. Koliko cimeta, odvisno od vašega okusa. Dali bomo še maslo. Ta je že bil na sobni temperaturi ogret, da ga lažje vmešamo v moko. Tako. Pomembno je, da testo dobi konsistenco drobljenca, se pravi, ne potrebujemo hlebčka, ampak drobljenec. Kaj je drobljenec, bomo pokazali takoj, ko jaz tole zmesim. Prihaja Sašo z medom, ker imam jaz umazane roke. Ja. Ker vse? Vsega, ne? Vse. Mogoče ga bo še premalo bova poskusila, surovo maso, pa če bo premalo, bova še dodala. Evo, Sašo, to je zdaj prava tekstura, nastal je drobljenec. In zdaj drobljenec posujemo čez sadje, ki smo ga podušili. Zdaj, koliko drobljenca damo, je odvisno od tega, koliko smo ga naredili. Midva smo ga naredila malo več, zato ker sem jaz pretiravala z maslom. Evo, tako, da vse pokrijeva. In pa seveda, če pazimo na kalorije, kar je zelo pomembno pri mojih klientih predvsem, potem omejimo količino drobljenca, omejimo količino moke in posujemo pač toliko, kolikor smo vnaprej preračunali, da lahko pojemo. In Saša, zdaj je drobljenec skoraj narejen, dava ga še samo v pečico. Najin drobljenec bova pekla približno 25 minut na 180 stopinjah.
Največje spoznanje, ko sem ga spoznala v sama sebi, je, da v tej dinamiki prenajedanja in pa stradanja, da ni bila težava v prenajedanju. Torej, sem vedno mislila, da je težava, ko pojem škatlo domačice, pa potem en sendvič s polisalamo pa z majonezo, a potem še malo sladoleda. Vedno sem to razumela kot težavo, ne? Ker je to nezdrava hrana in se od nje rediš. Ampak ta prava težava je v tem, da se stradaš in da se prisiliš, da si tako grob do sebe, da nehaš jesti, da svojemu telesu ne privoščiš niti osnovnih hranil. In ko sem prišla do tega spoznanja s pomočjo terapije, takrat so se stvari začele obračati na bolje. In potem je trajalo leta in leta, da sem okrevala do točke, kjer sem zdaj, kjer se počutim ozdravljen. Sašo, ful diši, komaj čakam, da začneva jesti. Mojca, kar žlico veš, kaj spekača? Kako ne jem to drugače? Ja, ne vem. Sašo, pri nas doma imamo eno pravilo, in sicer sladice, torte, no, če sem iskrena, se jejo žlico, nič na kos. Ja. Zato, ker v praznikih se jejo praznična hrana na način, kakor ti najbolj paše.